Spoštovani, lep dober večer. Na tem zadnjem predavanju v okviru Duhovne akademije letos se zdi, da smo tudi številčno že kar okrnjeni, tako da je čas pred počitnicami oziroma pred poletjem, da prekinemo za letos in nadaljujemo potem jeseni. Mogoče samo spomnim, glede na to, da je zadnji večer v tem kontekstu, zadnji večer te rdeče niti, se spominjate, da smo začeli s pismom Diognetu, smo se spraševali od začetka o tem, kdo je kristjan, v čem je kristjan drugačen v družbi danes, kakšen je bil, in potem smo z različnih zornih kotov nekoliko skušali osvetliti v tem letu podobo kristjana. Zakaj? Seveda z namenom, da bi bolje razumeli poslanstvo kristjana, cerkve, nas danes v konkretnem življenju. Hvala, bi se želel morda v začetku zahvaliti tistim, ki ste se že odzvali na spletno anketo. Ob koncu tega leta bi tudi letos vas povabil, da nam pomagate po eni strani z evalvacijo tega, kar smo letos skupaj živeli, skupaj naredili, skupaj razmišljali, predvsem z namenom, da nam tudi pomagate usmeriti v Duhovne akademije v naslednjem letu, oblikovati ne samo potem, kar mi mislimo, pa kar se nam zdi, ampak tudi nekoliko potem, kar bi vas zanimalo, da bomo lahko potem dejansko čim bolj aktualni, da bomo blizu tistemu, kar bi bilo primerno, da poglobimo v naslednjem letu. Tako da tiste, ki še niste storili, prosim, spletna anketa je dosegljiva, verjetno ste dobili spletno pošto, če slučajno kdo ni, ne opozori, pa bomo poslali. Vsekakor bi zdaj čez poletje naredili predah in predvidoma nadaljujemo z naslednjim letom 11. oktobra. Se pravi, začnemo v četrtek 11. oktobra, predvidoma ob 6. tukaj. Hvala za vaše potrpljenje, hvala za sodelovanje, ni pa še konec. Kot zaključek tega leta smo povabili docenta doktorja Marija Jožeta Osredkarja. Zakaj? Zaradi tega, ker je strokovnjak na področjih, ki zadevajo tudi naše krščansko življenje. To se pravi, on je, kot nekateri veste in ga poznate, na teološki fakulteti predstojnik katedre za osnovno bogoslovje in dialog, strokovnjak za verstva, za islam, za različna verstva, za dialog v družbi, med verstvi, se pravi tudi med nami kristjani in družbo, ki se spreminja, ki ni več krščanska tako, kot je bila, ki je, ne bom zdaj nobene uvodoma skušal sodbe postaviti, kakšna naša družba je, ampak vsekakor vemo, da družba, v kateri živimo, je drugačna, že drugačna, kot je bila pred nekaj desetletji, ko smo začenjali svoje krščansko življenje, in zato smo prosili nocojšnjega predavatelja, da nam pomaga, da skupaj lahko razmišljamo ob tej temi. Se pravi, evangelsko sprejemanje drugačnosti. Evangeli, koncu koncev, Jezus je bil morda drugačen, ali je bila družba drugačna, ne vem. Vsekakor, kako kristjani, kako se opredeljujemo, kakšno držo zavzamemo do drugačnosti. Tega, da smo morda vse bolj v Evropi tudi manjšina, da biti kristjan v Evropi danes ni več pripadati večini ali pač, da smo postavljeni pred izzive drugih verstev, drugih ver, morda predvsem islama. Kakšno je naše poslanstvo danes? Verjetno ni samo to, da žalujemo, da se pritožujemo, da smo morda malodušni zaradi tega, ker ni več tako, kot je bilo, ampak gotovo, da vsak od nas ima neko določeno poslanstvo v družbi, v družini, v okolju, danes. Zato, da bi nekoliko ta kontekst bolje razumeli, smo torej povabili docenta doktorja Marija Osredkarja in se iskreno zahvaljujem, Mari, da si sprejel to povabilo in si pripravljen ta čas razmišljati skupaj z nami. Da ne bom predolg, besedo predajam tebi.
Glede na to, da je Mari tudi duhovnik, pater Frančiškan, bomo potem ob koncu prosili še za blagoslov ob zaključku tega leta Duhovne akademije. Dobar večer. Upam, da me slišite, da me razumete. Nekdo pač mora biti zadnji. Ko sva se s Tadejem jeseni pogovarjala oziroma, ko me je prvič predlagal, da bi tudi v letošnjem ciklusu sodeloval, je rekel, a bi bil na koncu. Sem rekel, ja bi bil, nekdo mora dati piko na i. In dogovorila sva se, da vam spregovorim o evangeljskem sprejemanju drugačnosti. Poglejte, kot je tudi sam nakazal, vsem je jasno in vsi se strinjate, da danes živimo v pluralni družbi. V Sloveniji in tudi v Evropi. Oziroma lahko rečem, da je danes malo krajev na zemeljski obli, kjer ne bi zaznali pluralnosti. Torej, minili so tisti časi, ko je bila Evropa krščanska in krščansko kulturo imela, ko je bil vzhod pač samo islamski oziroma, ko je bilo znano, da so na Kitajskem kitajske religije ali v Aziji azijska duhovnost. Danes več ali manj povsod lahko govorimo o pluralni družbi. In tukaj ne gre samo za različne rase, ne gre samo za različne jezike, ne gre samo za vere oziroma kulture, ampak gre tudi za politiko, spolno usmerjenost, pa še in še bi lahko naštevali. In poglejte, nam, bomo rekli zahodnjakom, je popolnoma jasno, da če želimo sobivati oziroma če želimo preživeti, je nujno potreben dialog. Oziroma, kaj pomeni dialog? Pomeni na nek način sprejetje realnega stanja oziroma sprejetje drugačnosti. Mi si lahko zatiskamo oči pa rečemo, ja, mi smo kristjani, mi smo evropska kultura, mi smo beli in tako naprej. Mi lahko še rečemo, ja, v Sloveniji govorimo slovensko, ja, vse to je res. Ampak pomalo se začenja govoriti tudi druge jezike, tudi v Sloveniji. Tudi v Sloveniji imamo ne samo muslimane, ampak tudi predstavnike najrazličnejših drugih religij, ras. Tudi pri nas že srečamo lahko pogosto, na primer, človeka, ki ima drugačno barvo kože in tako naprej. Se pravi, za dialog je potrebno sprejemati drugačnost oziroma za življenje v sožitju se je potrebno najprej med seboj poznati ter se pogovarjati. In osebo, s katero se pogovarjamo, moramo poznati, jo poslušati, se zanimati za njeno kulturo, zgodovino, okolje. Torej, dialog je nujnost in eksistencialni temelj sodobne človeške družbe. To je naše mnenje. Poglejte, ni pa mnenje vseh. Povedal vam bom svojo izkušnjo. Pred nekaj leti, to veste, da zdaj Evropa zelo, zelo pospešuje mobilnost oziroma pospešuje izmenjavo tako študentov kot tudi profesorjev. In mislim, da je 5-6 let nazaj, ko so predlagali, če bi naša Ljubljanska univerza bila pripravljena poslati nekaj profesorjev v Turčijo, bolj natančno v Kutahijo, na njihovo univerzo, da bi kot v izmenjavi Erasmus
tam predavali oziroma da bi povabili tudi njih, če bi prišli predavati k nam. In spomnim se, kako je takrat dekan Gostičnik mene vprašal, je rekel, ali bi bil ti pripravljen iti predavati na islamsko teološko fakulteto v Kutahijo, to je tam sredi Turčije. Sem rekel bi, zakaj pa ne? In mi da internetni naslov odgovornega na tej islamski teološki fakulteti, da se z njim dogovorim o podrobnostih. In seveda, najprej prvo vprašanje je bilo, ok, prideš, o čem bi ti govoril? O čem bi predaval našim študentom? In seveda, iti na islamsko teološko fakulteto, poglejte, čeprav pri nas predavam islam, se nisem čutil sposoben, da bi jaz njim šel islam predavati. Pa sem jaz del najprimernijo, šel sem rekel, kaj pa, če bi jaz vašim študentom predaval o medreligijskem dialogu? Pa dobim povratno pošto, internetno pošto, pravi ne. Rečem, zakaj pa ne? Pravi zato, ker to za nas ne obstaja. Medreligijski dialog za nas ne obstaja. O tem mi ne predavamo na naši islamski teološki fakulteti. In ko sva izmenjala še nekaj pisem, mi pravi, v Koranu ni nobene osnove, nobenega temelja za medreligijski dialog, zato to za nas ne obstaja. Izberi nekaj drugega, o čemer bi govoril pri nas. Lejte, ni moj namen, da bi vam zdaj razlagal, kako je izpadlo to moje gostovanje, čeprav je potem konec koncev teden mojega predavanja tam zelo, zelo dobro izpadlo, ampak nisem govoril o medreligijskem dialogu. Zapomnil sem si pa, da v Koranu ni temeljev, ni osnove za medreligijski dialog. In ko sem jaz potem razmišljal, sem rekel, ampak kristjani se pa zavedamo, da v Svetem pismu oziroma da v evangeliju so temelji za medreligijski dialog. Oziroma ne samo za medreligijski dialog, ampak za dialog na splošno. Oziroma v evangeliju imamo temelje za sprejemanje in spoštovanje drugačnosti. In poglejte, ko sem jaz razmišljal, kako oblikovati to predavanje s tem naslovom evangeljsko sprejemanje drugačnosti, sem rekel, ok, bom govoril, torej nocoj, o evangeljskih temeljih za sprejemanje drugačnosti. Torej, spregovoril vam bom, kje v evangeliju vidim temelje za krščansko sprejemanje drugačnosti. In to, rekel, na vseh področjih, kot sem prej rekel, ne samo vera, kultura, jezik, rasa, ampak, rekel, tudi sprejemanje drugačne politične usmeritve, sprejemanje drugačne spolne usmerjenosti in tako naprej. Da vam bo bolj jasno oziroma, da boste lahko bolj sledili moji misli, bi začel s tako imenovano evangeljsko etiko. Etika, saj tako pravi profesor Anton Stres, ki vam je tudi že spregovoril, napisal je knjigo Etika in v njej pravi, da je etika zavest o tistem, kar je za človeka dobro, oziroma zavest o dolžnostih, ki jih mora izpolniti. In kaj dobro? Dobro je tisto,
kar prispeva k človekovi izpopolnitvi ali dovršitvi, oziroma dobro je tisto, kar pripomore k človekovi ohranitvi, k človekovemu preživetju. Pa ne samo preživetju posameznika, ampak preživetju, lahko rečemo, človeštva. Torej, ko govorimo najprej o evangeljski etiki, govorimo o evangeljskem nauku, ki nam svetuje, kako živeti oziroma kako delovati, da bomo preživeli. Etično je torej tisto, kar omogoča preživetje. Pa ne samo preživetje v biološkem smislu, ampak dejansko etično je tisto, kar recimo omogoča polnost življenja. In Kristus je dejal, prišel sem, da bi imeli življenje in da bi ga imeli v polnosti. Torej, najprej bi vam spregovoril o tej evangeljski etiki oziroma o Kristusovem nauku, ki nam svetuje oziroma ki nam kaže način delovanja, način razmišljanja, kako naj torej se obnašamo, da bo etično, da bomo lahko preživeli, da bomo imeli življenje v polnosti. In sam osebno v evangeliju vidim oziroma kot srčiko tega nauka, etičnega nauka, evangeljskega etičnega nauka, vidim v evangeljskem nauku o odpuščanju. Zato se bom torej nekoliko najprej zaustavil pri evangeljskem nauku o odpuščanju. In poglejte, bistvo tega nauka je izraženo v dejstvu, da nam Bog vedno znova prihaja naproti, kakor imamo v Lukovem evangeliju v 15. poglavju priliko, ki govori o očetu, ki čaka, da se vrne izgubljeni sin, ki ni obupal nad njim, ki se veseli, ki je tako rekoč prepričan, sej bo prišel. In ko pride, ga objame in mu da prsten na roke in njemu v čast in v svoje veselje pripravi večerjo in tako naprej. Poglejte, to je tista podoba Boga, ki odpušča. Ampak, če vzamemo evangeljski kontekst nekoliko širše, lahko rečemo, da odpustiti ne pomeni samo nekomu, ki nas je prizadel, ki nas je užalil odpustiti, oziroma ne pomeni samo sprejeti in objeti nekoga, ki nam je nekaj žalega storil, ampak v širšem evangeljskem kontekstu odpuščanja, odpustiti pomeni sprejeti vsakega človeka. Namreč, človek odpušča že zgolj s tem, da drugega sprejema takšnega, kakršen je. Tudi, če je drugačen in predvsem, če je drugačen. Torej, evangeljski nauk ali ta podoba Boga, ki odpušča, ki nas čaka, ki nas sprejema, ki se veseli naše vrnitve, je spodbuda, da bi tudi kristjani oziroma Jezusovi učenci, da bi na tak način odpuščali. To se pravi, da bi bili pripravljeni sprejeti človeka poleg sebe, takšnega, kakršen je, oziroma
tudi v njegovi drugačnosti. In Jezus gre tukaj še dalje. Namreč, njegovo navodilo, kako delovati, nam zelo osvetli Matejev tekst oziroma besedilo, ki ga lahko preberemo v 5. poglavju Matejevega evangelija. In sicer takole pravi. Slišali ste, da je bilo rečeno oko za oko, zob za zob. Jaz pa vam pravim, ne upirajte se hudobnežu. Ampak, če te kdo udari po desnem licu, mu nastavi še levo. In če se hoče kdo pravdati s teboj in ti vzeti obleko, mu pusti še plašč. In če te kdo sili eno miljo daleč, pojdi z njim dve. Če te kdo prosi, mu daj. In če si hoče kaj sposoditi od tebe, mu ne pokaži hrbta. Od 38. do 42. vrstice 5. poglavja Matejevega evangelija. Poglejte, marsikateri kritik krščanstva ob tem evangeljskem besedilu razsodi, da če se bomo kristjani držali tega Jezusovega navodila, da to pomeni propad krščanstva. Zato, ker je pač evangeljski nauk zasnovan tako, da mora vernik, ki želi biti zvest navodilom svojega učitelja, mora hudobnežu nasprotniku popustiti oziroma mora sprejeti trpljenje, ki ga doleti. Dejansko Kristus naroča, ne, hudobnežu se ne opirajte, oziroma, če ti kdo vzame suknjo, naj mu pusti še plašč. Nasprotniki torej iz teh navodil razberejo propad krščanstva, mi pa pravimo, da je to tako imenovana krščanska oziroma evangeljska etika, ki edina omogoča preživetje. Če primerjate, bodi si staro zavezo s temi novozaveznimi besedili ali pa če primerjate islamska besedila, islamsko božje razodetje ali tudi v marsikaterih drugih religijah, boste videli, da tukaj Jezus naredi revolucionaren obrat. Kakor je revolucionarno tudi njegovo življenje. Poglejte, nobena religija ne oznanja Boga, ki bi se prepustil človeškim rokam, ki bi se prepustil trpljenju, ki bi se prepustil in šel na križ, ki bi bil pripravljen umreti. Tega ne oznanja nobena religija. Samo krščanstvo, samo evangelij. In pravim, tako kakor je revolucionarna božja podoba, ki jo imamo kristjani v Jezusu Kristusu, tako je revolucionaren z etičnega stališča tudi Jezusov nauk. Ko govori, ja, starim je bilo rečeno, oko za oko, torej maščuj se, jaz pa vam pravim, ljubite svoje sovražnike. Veste, v tem kontekstu lahko razumemo tudi Jezusovo misel, če hoče kdo iti za menoj, naj se odpove sebi in vzame vsak dan svoj križ ter hodi za menoj. Kdor bo želel svoje življenje rešiti, ga bo izgubil, kdor pa ga zaradi mene izgubi, ga bo našel. Poglejte, to prebiramo oziroma to so besedila, ki jih poslušamo v cerkvi, pri bogoslužju oziroma pri molitvi breverja ali kjerkoli, ko vzamemo v roke sveto pismo. Apostol Pavel govori o nespameti križa. Ampak to je tista srčika evangeljske etike. Ali še drugače, bolj preprosto povedano, če hočete preživeti, vzemite svoj križ na rame. Ljubite sovražnike. Absolutno revolucionarno. Glejte, gotovo boste rekli, ja, kaj pa v praktičnem življenju? Ja, jaz govorim zdaj o evangeljski etiki oziroma
o evangeljskem sprejemanju drugačnosti. In se popolnoma strinjam, da v realnem življenju niti kristjani, niti cerkev se tega vedno ne drži. Ne v zgodovini, ne danes. Ampak o tem bi morda par besed na koncu. Zaenkrat bi se držal tega, kar piše v evangeliju. In kar nam je sveto. Torej, odpovedati se sebi, izgubiti življenje zaradi Kristusa, pomeni ne upirati se nasprotniku. Še več, v tej krščanski reakciji nam ta Jezusova navodila razkrivajo bistvo in posebnost evangeljskega etičnega nauka in nauka o odpuščanju. In to je najvažnejše v krščanskem življenju. Veste, gotovo ste že kdaj debatirali oziroma v čem je posebnost krščanskega življenja. Ne? Pa nam očitajo pa rečejo, ja, sej, ravno tako grešite, ravno tako delate napake kot vsi drugi, ravno tako ste slabotni, ravno tako pomankljivi in tako naprej in tako naprej. Ja, res je. Se zavedamo, priznavamo. Ampak kristjan je tisti, ki zna odpuščati. Ki zna prositi odpuščanja in ki zna odpuščati v evangeljskem smislu. To je tisto bistvo, ali pa bi rekel, to je tisto, po čemer se dejansko lahko razlikujemo od nekristjanov. Torej, ne upirati se hudobnežu pomeni tisti trenutek mu odpustiti in mu ne vrniti zob za zob. Kajti nasproti odpuščanja je maščevanje. Kristus torej poziva delati dobro tistim, ki nam delajo hudo. In tu ne gre za premagovanje strahu ali trpljenja, tu ne gre za mazohizem ali naivnost, tu gre za etično pravilo, ki omogoča preživetje človeštva. V kontekstu tega etičnega pravila torej razumemo Kristusovo navodilo o sprejetju križa. To je težko razumeti. Veste, ne kristjani, bodi si judje, bodi si muslimani ali pa ateisti, tako težko sprejmejo Kristusa na križu, da si mi niti predstavljati ne moremo, ko nam je samo po sebi umevno, da imamo vsak, bodi si v svojem stanovanju ali pa na verižici, Kristusa na križu. Ljudem ne gre. Ne gre to. Na nek način jim je jasno, ja, Bog, vsemogočen, Bog, ki mu nihče nič ne more, ampak Bog, ki bi sprejel križ, ki bi sprejel trpljenje oziroma ki bi bil pripravljen umret, težko je to sprejeti. Kot je težko sprejeti tudi njegov nauk oziroma navodilo smernice, vzami svoj križ na rame in hodi za menoj. Kdor hoče življenje rešiti, ga bo izgubil, kdor pa ga zaradi mene izgubi, ga bo našel. Ampak poglejte, to je evangelij. Če nadaljujem torej z evangeljskim naukom o odpuščanju, lahko rečem, da je za odpuščanje nujno potrebna odpoved samemu sebi. Če se vrnem na priliko iz Lukovega evangelija, poglejte, oče je svojemu sinu oziroma svojima sinovoma razdelil, tako rekoč, vse, kar je imel, verjetno si je ohranil samo nekaj, da bo imel še do konca svojih dni zagotovljeno eksistenco. Ampak ko je prišel ta sin, ki je vse zapravil, ki ga je osramotil, ki mu je, tako rekoč, povzročil skrbi, je še tisto, kar je ohranil zase, dal njemu. Se pravi, se je odpovedal še tistemu, kar je imel. In odpustiti drugemu dejansko pomeni
odpovedati se samemu sebi. Ampak s tem, ko se človek odpove samemu sebi, v bistvu najde življenje oziroma doseže polnost življenja. Namreč, v naročilu ljubiti sovražnike in moliti za preganjavce se skriva miselnost, ki je samo na prvi pogled poraz. V resnici pa je to zmagovalna miselnost, ki omogoča življenje. Odpuščanje torej ni znamenje nemoči. Odpuščanje je znamenje sposobnosti odpovedati se samemu sebi. Odpušča samo tisti, ki je toliko močan, da se lahko odpove samemu sebi. Krščanstvo in tudi naše bogoslužje zelo poudarja človekovo grešnost. Meni sama ta beseda grešnost niti ni v tem kontekstu najbolj všeč, ampak rajši uporabljam drugo besedo, nepopolnost. Namreč zavedam se, da sem nepopoln. Oziroma zavedam se, da sem slaboten, zavedam se, da bom v življenju večino stvari, ki se jih lotim, da mi ne bodo uspele, da bom doživel poraz, da bom ponižan, da bom tako rekoč osramočen. Ja, to je moja nepopolnost. In na nek način, na prvi pogled, nepopolnost izraza človekov manko. Ne? Kdo pa ne bi želel biti zmagovalec? Kdo pa ne bi želel biti popoln? Ampak, poglejte, če bi bila popolnost možna, če bi nekdo bil res popoln, dejansko ne bi potreboval nobene pomoči in nikogar v svojem življenju. Namreč človek, ki išče popolnost, da bi rešil svoje življenje, živi v utvari in ne prizna svojega stanja nepopolnosti. Ampak kot pravim, če bi teoretično obstajala popolnost, če bi teoretično obstajal popoln človek, poglejte, bi odklanjal vse, bi rekel, ne rabim nikogar. Sam si lahko vse, kar potrebujem, zagotovim, zaslužim, naredim. Ampak ne potrebovati nikogar, vse odklanjati, naj grejo, ne rabim, jaz sem samostojen, popoln. Veste, kakšno življenje je to? V teologiji odnosa pravimo, da živeti pomeni biti v odnosu. Biti v odnosu pa pomeni reči nekomu, potrebujem te. Torej, nemogoče, da bi popoln človek bil v odnosu z nekom, ker nikogar ne rabi. In zato se mi zdi, ko v bogoslužju tako poudarjamo, kot pravim, grešnost, ampak jaz razumem pod grešnostjo nepopolnost, dejansko na vsakem koraku poudarjamo, ja, potrebujem Boga, potrebujem človeka poleg sebe. Veste, na misel mi prihajajo Jezusove skušnjave v puščavi. Ko hudič pravi, reče, če si Bog, naredi iz tega kamna kruh, kakor češ. Lahko vse si zagotoviš, ker si popoln.
On reče, ne. Rabim kmetovalca, da mi pridela pšenico, rabim mlinarja, da mi pridela moko, rabim peka, da mi speče kruh, rabim prodajalca, da mi ga proda. Tudi Jezus ni hotel sprejeti vlogo popolnosti, ampak je kot človek rekel, ne, pojdi od mene. Ne bom podlegel tej skušnjavi. Veste, ljudje imamo veliko krat skušnjavo, ne? Da bi se obnašali kot popolni, kot samozadostni, kot tisti, ki nikogar ne rabi. Lejte, in tak človek dejansko, če nikogar ne rabi, tudi ne sprejema ljudi okoli sebe, niti svojih bližnjih, ne? Kaj šele tiste, ki so drugačni od njega? Medtem ko nepopoln človek, ki se zaveda, kakšne revež je, kako si sam ne more ničesar narediti, bo dejansko rekel, potrebujem vas. In poglejte, ravno na tej točki bi se vrnil oziroma bi se zopet navezal na našo temo evangelsko sprejemanje drugačnosti. Ne samo, da nas evangeli vabi, da bi sprejeli tiste, ki so drugačne, ampak nas uči, nas Jezusov evangelski nauk naravnost uči ali nam zatrjuje, ne, češ, da usmili se jih pa, jih sprejmi, tudi če so drugačni, ne, nas uči, poglej, brez njih ne boš preživel. Zato, ker živeti pomeni biti v odnosu, potrebovati drugega. To je iz tega izpeljava, iz tega evangelskega nauka o odpuščanju. Dejansko nas pripelje do dejstva, da Kristusov učenec se zaveda, da potrebuje druge, tudi tiste in predvsem tiste, ki so drugačni. V priliki o izgubljenem sinu nastopi še starejši sin. In ta starejši sin še zdaleč ni podoben očetu. On se ne veseli. On ni pripravljen odpovedati se svojemu imetju. Reče, ne, on je že zapravil tisto, kar mu je bilo po pravu dodeljeno. On ne pride k večerji. Poglejte, ne samo, da za odpuščanje, da je potrebna odpoved samemu sebi. Ampak odpuščanje dejansko omogoča novo stvarjenje. Ali, še bolj preprosto povedano, odpuščanje omogoča življenje. Ne samo njemu, ki mu odpuščam, ampak tudi meni. Oče je objel sina. In če pravimo, živeti pomeni biti v odnosu, je sprejel njegovo različnost, je sprejel tudi, bomo rekli, njegove slabosti. In rekel, dej, ti si moj sin, veselim se s tabo. Ostaniva zdaj povezana, bodi doma, kakorkoli. Starejši sin ne, ni ga hotel ne videti, ne objeti, ne veselice. On ne samo, da ni svojemu mlajšemu bratu omogočil novega začetka, ali bi rekel, življenja. Ampak tudi sebi ne. Ker odpuščanje je dejansko novo stvarjenje ali novo življenje za oba. In v tem smislu tudi apostol Pavel govori o novem človeku. Novi človek sem. Novi človek je tisti,
ki je pripravljen brezpogojno odpuščati, brezpogojno sprejemati drugega oziroma mu omogočiti nov začetek in hkrati tudi sebi. Stari človek pa je tisti starozavezni, lahko rečemo, oko za oko, zob za zob. In vemo, kam to pripelje. Vemo, da maščevanje pripelje do uničenja, uničenja vseh. Konec koncev, maščevanje vodi v smrt. Samo brezpogojno odpuščanje oziroma, kot pravi apostol Pavel, novi človek je tisti, ki je sposoben novega življenja ali, kot pravi Kristus, življenja v polnosti. Veste, med odpuščanjem in stvarjenjem lahko potegnemo neko vzporednico. Mi verujemo, kako je Bog na začetku vse ustvaril, vse, kar biva. Ampak kristjani, torej Kristusovi učenci, smo torej prepričani, da lahko sprejetjem drugega omogočimo novo rojstvo. In zato temu pravimo novo stvarjenje. Stvarjenje novega človeka. Mi z odpuščanjem lahko ustvarimo novo življenje, novega človeka. In tudi iz sebe naredimo novega človeka. Poglejte, to je čisto preprosto povedano evangeljski nauk o odpuščanju, ki je temelj ali v katerem lahko prepoznamo tudi to etiko evangeljskega sprejemanja drugačnosti. Evangeljskega sprejemanja drugačnosti, ki pa dejansko tako kot odpuščanje zahteva odpoved samemu sebi, ki zahteva sprejeti križ, ki zahteva iti na križ in ki zahteva ali ki omogoča dejansko novo življenje, novo stvarjenje novega človeka. Poglejte, zdaj bi se pa nekoliko zaustavil pri čisto konkretnih primerih evangeljskega sprejemanja drugačnosti oziroma kako smo kristjani, tudi slovenski kristjani, ali pa predvsem lahko govorimo o tem, kako smo slovenski kristjani ali slovenski katoličani sposobni slediti evangeljskemu nauku in sprejemati drugačnost. Pred parimi desetletji, ko so bili drugačni, recimo priseljenci iz bivših južnih jugoslovanskih republik, smo Slovenci dejansko na njih gledali z nekim prezirom ali zviška, kakor češ, kaj boste vi. Sam izraz bosanec ne je ratov kot nek sinonim za, rekel, drugorazrednega človeka ali prebivalca Slovenije. Jaz se spomnim tudi v šolah, kako je bilo dejansko, kako smo gledali na tiste sošolce, ki so prihajali iz družin priseljencev z jugoslovanskega juga. Dejansko smo se preko neevangeljsko obnašali. In tudi danes, ko prihajajo še bolj različni
begunci oziroma priseljenci, čeprav jih imamo v Sloveniji samo za vzorec. Veste, meni je žal, da ravno politične stranke, ki izražajo neko pripadnost ali bližino cerkvi in krščanskemu nauku, tako pogosto nastopajo oziroma nasprotujejo sprejetju teh beguncev. Lahko bomo podebatirali, vam bom dal besedo oziroma, da bomo tudi o tem spregovorili. Vsekakor, tukaj jaz vidim čisto konkretno, da kristjani ne sledimo evangeliju ali, bi rekel, Kristusovim navodilom. Marsikdo pravi, ja, ogrožajo krščanstvo. Nihče ne more ogroziti krščanstva, če bomo mi živeli po evangeliju. Oziroma edini, ki lahko ogrozimo krščanstvo, smo mi, če se ne držimo evangeljskih svetov. V to sem prepričan. Poglejte, druga stvar, ki bi jo omenil tako, naprimer, vam vržen kot kost za glodanje, naprimer različna spolna usmerjenost. Glejte, da ne bo nesporazuma, jaz sem prepričan, da je homoseksualnost kiks narave. Tako kot se ljudje, nekateri žal, rodijo, bi rekel čisto telesno pohabljeni, brez roke, brez noge, slepi, gluhi, tako se pač nekateri rodijo z istospolno usmerjenostjo. Jaz sem prepričan, to je kiks narave. Ampak tako, kakor bomo mi v družbi najprej poskrbeli za invalida oziroma mu bomo dali na avtobusu prostor oziroma mu bomo pomagali čez cesto ali bomo na nek način bo družba poskrbela, da bodo lahko zaradi svojega hendikepa lahko kljub temu živeli. Poglejte, tako se mi zdi, da tudi odnos do primer različnih, tistih, ki so različno spolno usmerjeni od nas, da je potrebno neko spoštovanje ali nek dialog. Me zanima, kako boste reagirali na to kost. Ali pa poglejte, različna politična usmerjenost. Pri teh volitvah, ki so se ravno kar končale, ali pa bi rekel, ko smo v nedeljo volili, pri teh volitvah je tudi dosti kar bilo, ne? Ja, kateri so cerkveni, kateri politiki so krščanski, katoliški oziroma kateri so naši in kateri niso naši. Ne? Jaz sem prepričan, da v cerkvi moramo presešti to razlikovanje naši, pa ne naši. Ja, v preteklosti je bilo, da so v parlamentu bili komunisti, v cerkvi pa proti komunisti. Danes imamo v cerkvi lahko člane tako levih, kakor desnih strank, in zato se mi zdi neprimerno, da bi se duhovnik izpred oltarja ali pa zambona politično opredeljeval oziroma celo agitiral. Jaz se kot duhovnik sploh ne čutim poklican, da bi bil agitator za katerokoli stranko oziroma politično opcijo. In se mi zdi popolnoma zgrešeno, nemodro, da bi torej govoril o naših in ne naših. Ampak dejansko čas je, da začnemo sprejemati vse. Oziroma, da ne ločimo zdaj, kateri so naši in kateri niso naši.
tako kakor upam, da smo že dozoreli, da ne govorimo o črncih, kot da to niso naši ali da to niso ljudje ali tistih, ki govorijo druge jezike, ki so bili v drugačnih kulturah vzgojeni. Mislim, da smo to presegli, saj naj bi. In da sprejemamo tudi tukaj različnost. Glejte, mislim, no, moje mnenje je, da kristjani, predvsem v Sloveniji, delamo še veliko, veliko napak, oziroma, da pogosto ne sledimo navodilom našega učenika. Čeprav se tako radi sklicujemo na svoje krščanstvo, da smo člani katoliške cerkve oziroma tako čutimo pripadnost, ampak v dejanjih pa pogosto ravno tukaj ne naredimo izpita. In zato se mi včasih ne zdi čudno, da nas nekristjani prezirajo ali pa bi rekel, da nam govorijo, da smo hinavci. Ja, če nam Kristus jasno pravi, kdor hoče hoditi za menoj, naj vzame svoj križ in hodi za menoj, naj se odpove sam sebi, to se pravi, naj sprejme tudi druge oziroma drugačne kot svoje brate in jih ljubi tudi v dejanju. Če nam to evangelij jasno pravi, potem, kadar naša dejanja niso skladna s tem naukom, ne morejo, reku zunani opazovalci, kot da nam rečejo, češ, kakšni kristjani ste, bolj ste hinavci. Se pravi, da bomo takrat, ko bomo resnično sprejemali drugačnost in predvsem ljudi, ki so drugačni, takrat bomo, lahko rečem, evangelski novi ljudje. Veste, samo še eno misel, ki mi prihaja zopet glede teh beguncev oziroma drugačnih ljudi, ki prihajajo v Evropo preko Slovenije, tukaj pa tam, kakšen se zaustavi pri nas. Lejte, če pogledate v zgodovino, lahko potrdite, da so tudi naši predniki v nekem trenutku prišli, ker niso več imeli pogojev za življenje tam za Karpati. In verjetno je v zgodovini človeštva vedno, vedno bilo tako, da ko nekdo ni mogel več preživeti na kraju, kjer se je rodil, se je pač preselil. In če se je preselil cel narod, se je cel narod preselil. Včasih so bila sicer ta preseljevanja povezana z nasiljem in vojnami. Danes, poglejte, na nek način ni tako. Ampak ta preseljevanja oziroma to je tako kot voda, ki jo polijate in gre pač teče tja, kjer je padec in tako tudi pravijo, ne samo zaradi političnih in vojnih razlogov, tudi zaradi klimatskih, bo čedalje več beguncev. V Afriki se jezera sušijo oziroma enostavno ni več vode in možnosti za preživetje in prepričan sem, da bodo begunci čedalje bolj pritiskali na Evropo, kjer zaenkrat še je možno za preživetje. Veste, od nas je odvisno. Če jih bomo sprejeli, če jim bomo dali možnost za nek nov začetek, po krščansko ali evangelsko rečeno, če jim bomo odpustili, da so drugačni, bodo živeli in bomo živeli mi. Če pa ne, se bomo pa pobil, pa nobeden ne bo živel.